novomeški Gogi so predstavili eno najbolj odmevnih knjig v zadnjem času pri nas, biografski roman o vsestranskem Borisu Cavazzi, ki ga gotovo ni treba podrobneje predstavljati izpod peresa Vesne Milek. Uspešnica, ki je presegla vsa pričakovanja. Kako pa se je pravzaprav rodila ideja za njo? Pred 10 leti v kavarni Evropa mi je Boris dal intervju, v katerem je govoril, kako strastno je doživljal morje, ko so imeli nevihto na morju in edino on stal na palubi ladje in se držal za drog in rekel, pa jaz sem se počutil kot Bog. Vsi so molili pa klečali na kolenah starim mornarji, jaz sem se pa počutil kot Bog. To je bil zame najlepši orgazm. Ne? To in sem rekel, Boris, to je pa za knjigo, to je pa preveč za intervju. Ne? In on je rekel, no, dajva probati in potem ni noben imel časa. Jaz pa sem samo tako dobivala. Ne? In kar nenadoma, ne vem, zakaj se te stvari zložijo. Po 10 letih sem ga poklicala, sem rekel, Boris, jaz mislim, da je kar čas. Mislim, da je bilo tudi takrat po vseh teh tragedijah, ne? Še ta zadnji. In je rekel, ja, jaz sem pripravljen, jaz to moram narediti. Ne? Mislim, ona je začela s tem in potem jaz sem se izmotaval ven, pa ne vem, potem sem pa le pristal, ne. In potem je ona postala moja potujoča spovednica. Ne? Evo, tako se je to začelo. Končalo se je, mislim, na vrat na nos, ker ni bilo več časa. Je bilo deadline, je bil postavljen in smo morali hiter to nekako skup zmetati. Ne? In hvala Bogu, da je bil deadline tako na kratek rok. Ne? Njuna srečanja so bila sicer precej dolgotrajna in največkrat v kar se da sproščenem okolju. Dobivala sva se na kavicah, ne? To sem že tokrat povedala, ne? Vsi njegovi prijatelji so mi rekli, pa ti ga moraš dobiti, pa se napiti z njim. Ne? Jaz sem pa rekla, Boris, dejva se enkrat zvečer dobiti, pa morava tudi mogoče, ne, za kakšen vikend nekam. Ne? Nikoli, samo 45 minut ne kave, mogoče kakšno kosilo. Ne? Skos v oba nekam letela, tako da na koncu se nam je zdelo, da ne bo iz tega nič. On mi je šel že resno na živce, ne? Jaz tudi njemu. Ampak očitno je v teh kavah, ne, kratkih, se nekaj zgodilo, ne, ker knjiga nosi eno tako sporočilo, da se kar dotakne ljudi, no, kot vidim. Ne. Je postala kar nekaj katarzičnega je v njej. Ne. In tudi za Borisa se mi zdi, da je ta knjiga bila neke vrste katarza. No. Na kavi. Na kavi. Enkrat tu, enkrat tam. Sva si vzela tako eno uro časa, ali pa manj, ali pa 2 uri, kaj je tako. Kukar je bilo pa časa na razpolago. Ne. Ker jaz sem bil zelo zaposlen, ona tudi, s temi svojimi intervjuji, pa bolezen, pa gor, pa dol, kaj je zem. Tako, 2 leti je trajalo, evo, da smo rodili to zadevo. Bravci so knjigo dobesedno razgrabili. Glejte, vsak je rekel, ne, če ti napišeš biografijo Borisa Cavazze, ne, je to garantiran uspeh, ampak ni res. Ne. Rade Šerbedžija, ki je tudi slovenski igralec, ne, ima slovenski pasuš, je rekel, je izdal svojo biografijo, pa se je prodala samo v neki 300-400 izvodih. Ne. Tako da ni to garancija, ne, da imaš ti znano osebo, ne, o kateri vsi mislimo, da vemo vse. Ne. Mislim, da se je tle zgodila ena posebna alkimija. Boris, moški, ne, kakršen je, ki ne govori o svojih čustvih in jaz precej patetična ženska, ki je hotela ravno to. Ne. In pač sem nekako poskušala priti tudi njegovo glavo takrat, ko ni hotel o tem govoriti. Ne. Tudi sama v dolgih nočeh sem poskušala zlesti v njegovo kožo in izpisati tudi stvari, ki mi jih ni povedal. In potem je on to prebral in je nekako to sprejel tudi kot svoje. Ne. Nič se ni spremenilo. Jaz sem bil zelo, mislim, kako bi rekel, presenečen, da so ljudje tako dobro sprejeli knjigo. Ne? Mislim, oba so bila presenečena, ne? Ker nisva točno vedela, kako bo to šlo. Ne? Ampak zgleda, da gre, zdaj, kdaj je bilo, pred enim mesecem je bilo 5500 naklade, ne? Zdaj že raste, tam blizu 6000. Smo tako kot kuharska knjiga v bistvu, približno. Ne? Sicer pa je Milekova vpeljala tudi specifičen žanr, biografski roman, torej ne gre za biografijo v tistem najbolj klasičnem pomenu. In se je njeno mnenje o Borisu Cavazzi kaj spremenilo od začetka pisanja romana do njegovega konca? Jaz bi tako rekla, recimo Vitomil Zupan se je v svojih romanih zelo veliko razgaljal. Ne? Se zdi nam, da se je popolnoma izpisal, da je napisal vse o sebi. Prav tako Lojze Kovačič. Boris Cavazza mi je veliko povedal, ampak tako kot Vitomil Zupan ali pa Lojze Kovačič je tudi Boris Cavazza še vedno, ravno zaradi tega, ker je povedal skoraj vse, še večja skrivnost. Jaz ga res ne poznam.